Spoštovano televizijsko občinstvo, lepo pozdravljeni v novi televizijski oddaji Nostalgija. Moja današnja gostja prihaja iz sveta manekenstva, bila je fotomodel in je z modo in modnimi pistami povezana vse od mladih dni. Prva je v Sloveniji uvedla manekensko šolo in napisala pravila in napotke, strnjene v obsežni priročnik ABC manekenstva. Prve profesionalne fotografije še nepolnoletne mladenke je v 60. letih prejšnjega stoletja posnel priznani slovenski fotograf Joco Žnidaršič. Fotografije so bile takrat objavljene na straneh časopisa TT, Tedenska tribuna. In tako so bili prvi zametki dani in bilo je samo še vprašanje časa, kdaj se bo kot fotomodel pojavila še v drugih časopisih in revijah. Več izvemo kmalu v pogovoru z današnjo gostjo, cenjeno gospo Zorico Pesek, nekdanjo vrhunsko manekenko, nekdanjim fotomodelom, nekdanjo Miss Slovenije in jugoslovansko Miss fotogeničnosti, legendo in pionirko manekenstva v Sloveniji. Zorica Pesek je gospa številnih talentov. Lepo pozdravljena, draga Zorica Pesek, in dobrodošla v studiu Televizija Arena. Hvala. Pozdravljena še enkrat. Si zato, da se sprehodiva po tvoji uspešni poti, kjer si pustila in še puščaš vidno sled, ne le na profesionalni poti, marveč tudi na drugih življenjskih poteh, kaj ne? Seveda, z veseljem. Hvala lepa. Če ti povem samo nekaj, da ko sem jaz prišla iz Italije, sem bila že v manekenstvu. Sem se z manekenstvom ukvarjala. Angažirali so me pri Centru za sodobno oblačenje, kjer so izdajali tudi revijo Maneken in me lepo naprosili, da pridem na eno njihovo revijo, da pač ocenim, kakšne so razlike med zunanjim svetom in modo in kakšna je razlika v Sloveniji. Z veseljem sem sprejela, prišla na te modne revije, ki so bile takrat že v teku, in sem bila iskreno rečeno zelo začudena. Ker kaj? Manekenke so hodile na glasbo živega orkestra, niso poznala pravila na pisti, kar je zelo važno, da se ne umikaš na pisti en drugemu. In potem smo se dogovorili, da pač ustanovimo manekensko šolo, kjer je bilo veliko predmetov, od lepe hoje do oblačenja. Zelo zanimivo, Zorica, ampak predlagam tako, da o manekenski šoli spregovoriva mogoče malo kasneje. Prideva do tega, ampak bi pa želel za začetek, bi te vseeno vprašal, kako definiraš pojem mode, pojem lepote? Meniš, da sta moda in lepota medsebojno povezana pojma ali pač ne? Absolutno ne. Moda... Zakaj? Moj odgovor je, če me kdo vpraša, zakaj, je moj odgovor zatvaj. Malo se hecam. Zaradi tega, ker lepota nima sploh nič. S tem. Prvič moraš imeti v sebi eno karizmo kot oseba, potem eno eleganco, gracioznost, eno prijetnost, eno toplino. Vse, kar se tiče lepote, se da urediti z make-upom, s frizuro in izgledaš lahko lepši. Ker če bi se zelo dotaknila nečesa, bi rekla, da se človeka že po tem pozna, kakšen je, že po hoji, po gestikulaciji rok, po govoru, ali pa kako govori in tudi ali kako molči. Tudi, zelo zanimivo. Zorica, kaj pa porečeš na to dejstvo? Pravijo, vsaj tako pravijo, drži, da lepa obleka naredi človeka. To je star rek v bistvu. No, pregovori so dobrodošli. Tako. Za tistih 5 minut. Kako ga komentiraš, ta pregovor? Luščen je za 5 minut, tako bom rekla. Za 5 minut. Ampak v resnici pa, Zdravko, ti veš, da človek naredi obleko. Zagotovo, se pravi obratno. Je pa zelo lepo in spoštljivo, da nekoga, če veš, kam greš, a greš na kakšen
kakšno večjo prireditev, ali greš v gledališče, ali greš v opero, ali si kam povabljen, ali greš na piknik, da si temu primerno oblečen. Tukaj to pa sigurno je zelo bistveno. No? Zorica, zdaj pa se bova skozi besedo in sliko sprehodila po tvoji bogati in ustvarjalni življenjski poti. Za lažje razumevanje podiva daleč nazaj v tvojo rano mladost. Izhajaš iz umetniške družine. Tvoja mama je pela v operi, mislim, da imaš celo mamino fotografijo s seboj, pa bi jo pokazali, bi jo mogoče pokazala v kamero. Tvoj očka je deloval v drugih sferah, bil je direktor Kreditne banke. Zanima me, v kolikšni meri sta starša vplivala, da te je že kot malo deklico začela zanimati umetnost. V mislih imam glasbo, balet in ples. Zelo sta vplivala na mene, ker moj vzor sta bila oče in mati. Potem imam še dva starejša brata, ampak precej starejša, ki pa mi niste bila toliko vzor, ker sta bila takrat, ko sem bila jaz mlada deklica, ona dva 8 in 6 let starejša od mene, že mečkam barabona. Nisem se preveč zgledovala po njih. Moja mama je študirala na Dunaju kot mlado dekle in kasneje solo petje in klavir, je bila zelo uspešna na sceni, kar se tiče opere. Moj oče je bil pa izredno pedanten človek, obleka naredi človeka v tem smislu in zelo, zelo dosleden, če je nekaj obljubil, je to tudi držal. Da, na obljubo je izpolnil. Ja. In tudi v družini je bila neverjetna iskrenost. Jaz sem hodila kot osnovnošolka klasičnemu baletu, poleg šole. No, se to sem želel vprašati. Klavirju, izvoli. Si hodila k uram klavirja in k baletu, se pravi usporedno? Ja, najprej 4 leta baleta in obvezno je bilo takrat, če si hodil v klasičnemu baletu, da se učiš še zraven en inštrument. Ker smo imeli doma klavir, ker je mama tudi poučevala klavir raznim učenkam, ki so danes zelo uspešne, sem se odločila za klavir. Kar pa mi je kasneje, to, kar bova kasneje govorila, zelo dobro pomagalo pri glasbi. Prvenstveno pa balet pri gracioznosti na modnih revijah. Vedno je bil en nasmeh, ena gracioznost, ena toplina v meni, da sem čutila, da me je publika sprejela, že ko sem stopila na modno pisto. Enako tudi kasneje, ko sem uvedla glasbo na kasete, je ta balet, klasičen balet, mi izredno prav prišel za hojo, lahko hojo, nežno hojo, gibljivo hojo in celo, kaj bi rekla, ritmično hojo. Zanimivo. Ampak Zorica, bi pa vseeno te povprašal, kako si kot mlada dekle v Ljubljani doživljala rano mladost? Kako se spominjaš teh časov? Teh časov, ampak res rane mladosti. Se spominjam, da sem dolga leta, predno sem šla v osnovno šolo, govorila tako kot fant, bom šel, bom prišel, bom odšel, bom naredil. Ker sem se večinoma družila z mojim dvema bratoma, ki so bila dosti starejša. Sem igrala fuzbal, košarko, badminton, drsala, kotalkala. Skratka, kar lepo smo živeli. Ena taka družina je bila zelo složna, zelo iskrena in tudi včasih, če se nismo preveč razumeli, smo se, ko smo se malo kregali, tudi slišali na koncu. Zanimivo. O prvem profesionalnem fotografiranju sem nekaj besed povedal že v uvodu. Fotografiral te je znameniti Joco Žnidaršič. V drugi polovici 60. let prejšnjega stoletja sta se srečala z znamenitim novinarjem in urednikom Tonetom Fornecijem, ki je takoj opazil tvojo lepo zunanjost, pa ne le to. Že kmalu te je povabil k sodelovanju, postala si honorarna sodelavka TT-ja.
Kako pa se spominjaš tega časa? Ti časi so bili zelo zanimivi in zame nekaj novega. Imeli smo piknik za Savo, seveda sta bila poleg tudi oče in mami in moja dva brata in smo bili v bistvu otroci zelo igrivi. Smo se kopali, metali žoge so nam ušle po Savi in tako naprej. Jozo Žnidaršič je pa takrat bil res zelo znan fotograf, takrat sem ga spoznala, je prišel do mene in me vprašal, če bi z njim naredila nekaj fotografij. Je rekel, pa ne samo tako, da bi jih tudi objavil. Sem pa rekla, stopite z mano in sem ga peljala k mojemu očetu, ne k mami. Mama je bila izredno popustljiva. Ne ga on usini. Ali je vreden, da me fotografira ali ne. No, kasneje je bila to velika šala na ta račun. Naredila sva izredno lepe fotografije, kasneje so bile te fotografije objavljene v prilogi Dela kot živahne, zelo take luštne fotografije, sproščene. Potem so bile pa že fotografije moje na naslovnicah Tovariša, na naslovnici Antene. Te revije si prinesla seboj. Tule lahko pogledamo te revije od Jane do Tovariša, do revije Antena. Ni da ni, kot bi mladi danes rekli. Da je, kot bi rekli, jaz. Se ne zameriš, če se malo pošalim. Ja, malo se moramo pošaliti. Skratka, ta fotografija, ki je bila na naslovnici Tovariša, je bila zelo pohvaljena, da je izredno dinamična, da izraža eno dinamiko, razpoloženje. Ampak se pravi, da si že takrat pokazala izjemen temperament. Ne, jaz sem bila po karakterju tak človek. Jaz sem bila izredno iskrena, igriva, resnična sem bila. Ampak poglej, Zorica, že kot mlado dekle so te opazili pri Centru za sodobno oblačenje. Opiši nam svoje manekenske začetke. Kje si se šolala za manekenko, morda v tujini ali pač ne? Si se zgledovala po tujih manekenkah ali si iskala svoj lastni izraz? Kako je potekala ta pot? To pa je zanimivo vprašanje. Ta pot je bila zelo spontana. Od fotografij do modnih revij, ko sem šla na seje mode, jaz sem rada hodila v inozemstvo in sem ogromno tudi potovala, ali z mojim očetom, ali z mojo mamo. Veliko sem videla sveta že kot mlada deklica. Tako, recimo, pred začetkom srednje šole. Razumem, kot mlado dekle. In ko smo bili v Italiji in smo šli na eno modno revijo, mi je bilo zelo všeč, ker sem tudi na slovenske ali pa jugoslovanske modne sejme hodila. In mi je bilo zelo všeč, ker imajo en tak res prijeten, sproščen stil. Ni bila, pri nas je bila dolgo časa obleka kot na enem obešalniku. Precej togo je delovalo to, ne? Ja, pa hladno. Hladno. Ja, zelo hladno. Manekenke so bile brezizrazne, hodila se v ravni črti, pazile, da se ena drugi izogne in tako naprej. In ko sem prišla domov, ko sem ti že uvodoma povedala, sem takrat že imela kontakte s Centrom za sodobno oblačenje na Šubičev 1, ki so tudi izdajali revijo Maneken. Bili so izredno dobro organizirani, to ja, ampak zelo nazadnjaški. In ko smo začeli z manekensko šolo, sem imela kasetofon z 2 kasetkoma. Glasba za športne modele je bila razpoložena, je bila zelo igriva in tudi majčkeno bolj poskočna, tako da je na športne modele smo imeli živahno glasbo. Če je bila elegantni modeli, če so bili, smo imeli umirjeno glasbo, lahko tudi kakšno klasiko, to ni bil problem, ker vedno so modne revije zaključevali s kakšnimi poročnimi oblekami ali z lepimi
večernimi toaletami in tudi potem sem jaz naredila, da je bil nekakšen defile, zaključek te modne revije se nekako prepletel in je tudi tako, kot so v inozemstvu delali, da je kreatorka teh oblačil prišla na oder. To se pravi, da si svojo šolo uvedla novosti, ampak bi pa rekel še nekaj drugega. Se mi zdi, da si svoje baletne izkušnje in posluh za glasbo znala uporabiti sebi v prid. Govorila sva o togi manekenski hoji, namreč togo manekensko hojo in predstavitve modnih oblačil si popestrila, kot si že malo prej povedala, z ritmično hojo, poziranjem in sproščenostjo. Vse je bilo tako. Ja, čim smo naredili to manekensko šolo, sem uvedla v manekenski šoli 7 predmetov. Med drugim je zelo važen bil tudi bonton, ki ga je predaval gospod Šircelj. On je tudi pisal knjige o bontonu. Ker velikokrat se je pa zgodilo kasneje, da smo nosili modne revije za Protokol, za našega preljubega Tita, za Jovanko in tako naprej. So bili lepi časi, no. Vsega je bilo dovolj. Tovarn je bilo ogromno. Res veliko. Od tekstilnih tovarn do tovarn usnja, tovarn modnega perila, recimo kot je spodnjega perila, potem raznih toaletnih in lepih. Lahko omeniš kakšno tovarno? Rašica je bila, ne? Beti Metlika, recimo, pletenina. Samo tovarne, ki so se ukvarjale s tem, bi mogla si spisek narediti. Almira, recimo, tudi, ne? To pa je bila pletenina. Pletenina je bila pa Almira, Rašica, Angora, od Angore. A je kakšna od teh tovarn sploh še živa v današnjem času? Ja, mislim, da po 80. letu je tovarna za tovarno umirala. Žal, ja. Zadnja je bila Mura, ki je bila pa tako velika, ta tovarna. Ko smo imeli modne revije, sem se mogla usesti v avto, da sem se od enega oddelka do drug oddelk peljala, ker so bili res tako ogromna tovarna. Ogromna tovarna in vse posebej. Moška oblačila, ženska oblačila, res izredno lepo. Moram še to povedati, ker je zelo važen. Mogoče nekateri ne vejo, da so vse te naše tovarne, ki so bile takrat v bivši Jugoslaviji zgrajene, tudi vse izvažale na tuji trg. Nemčija, Avstrija, Francija, Španija. In so bila naša oblačila zelo cenjena v tujini, kaj ne? Zelo. Pa ne samo to, kvalitetni so bili, kvalitetni. Če bi se tukaj ozrli malo na ta oblačila, ki sem jih seboj prinesla. To res lahko pogledamo, ja. Vedno so govorili, saj nimamo nič. To je recimo klačne krilo, ki je z čipko, kar je čipka letos izredno moderna. Potem imamo tukaj... A to so oblačila 60-ih ali 70-ih let? 60-ih, 70-ih, 75-ih, 80-ih let. Potem spodaj imamo body, ki je strašno aktualen, ki ima pri strani... Še zmeraj? Še zmeraj ga še lahko zaupaš, kdaj, v katerih letih je pa body prišel ven? Kdaj je bil v modi v Sloveniji, recimo? V Sloveniji je prišel ven tam 60., 70. leta, ampak bodje smo mi že je delal tudi Beti Metlika, ki smo jih manekenke uporabljale kot body pod oblačili, da si lahko ti hitreje se preoblačil, si imel body gor in si samo preoblačil. Kdaj ste pa dekleta začela nositi vroče hlačke? Jaz se spomnim nastopov Bele vrane, recimo leta 1970, ko so spremljale pevce in tudi sami so nastopali. Je takrat Ditka Haberl že imela vroče hlačke. Malo je mini, malo je maxi je bila takrat zelo modna. Maxi pa mini meni nikoli ni bilo všeč. A ti ni bilo všeč? To mimo grede omenjam. Mini je bila zelo kmalu in mini krila, mini oblekce, vroče hlačke, to so še zdaj aktualne. Še zmeraj aktualno. Jaz imam, če imaš še kakšno vprašanje, grem hitro po ene vroče hlačke, če gre. Ampak dajva mi dva najem pogovor nadaljevati.
hotel sem to reči, Zorica. Poglej, tvoj vedno nasmejani obraz, usklajene gibe in živahnost na modni pisti in dovzetnost za spremembe in uvajanje novega načina predstavitve oblačil so opazili mnogi, tudi pri Centru za sodobno oblačenje. Zorica, vse te spremembe, malo si že povedala, si uvedla v svet manekenstva v Sloveniji, prinesla si številne nove zadeve, ampak prišle so pa tudi ponudbe z vsem tem, kar si prinašala v svet mode. Poglej, povabili so te, da organiziraš in vodiš prvo manekensko šolo v Sloveniji. Tvoja manekenska šola je potekala 4 mesece, si že omenjala to. Ampak me pa zanima, kdo vse se je lahko vpisal v tvojo šolo. Zanimanje je bilo najbrž izjemno veliko. Kdo se je lahko vpisal v tvojo šolo? Razpis smo dali, predvsem sem pa jaz zelo hitro akcijo stopila na Centru za sodobno oblačenje in maneken, na Šubiče eni, smo imeli to organizacijo, so mi stiskali vizitke, kjer je pisali Zorica Pesek, vodja manekenske šole, telefon njihov, telefon moj, in jaz sem pač si 2-krat, 3-krat na teden vzela čas, da sem šla malo po lokalih, sem šla na kavico. Stara sem bila takrat 19-20 let, tako da so bile moje učenke nekatere starejše od mene, ampak nič hudega. Nič hudega. Ja, mi smo se razumeli res zelo. In jaz sem te vizitke pristopila k deklicam ali pa dečkom, ali pa deklici, ki je bila že malo starejša, se predstavlja, nihče me ni zavrnil, da bi rekel, ne bom se pogovarjal. Če imam majhen časa, v 2 stavkih povedala, kaj je. Niti razlagala nisem. Sem ponudila vizitko in sem rekla, če vas zanima, pokličite. A to ste imeli audicije potem? Ne. Kako je to potekalo? Veš, ker nisem poslušal. Ja. Rekla sem, da sem hodila po lokalih, po centru. To ja. Ja, bom prišla na to. In sicer sem dala te vizitke in nisem na dolgo razlagala. Ker če začneš nekaj na dolgo razlagati, vsakmu se nekam mudi, ko je na sprehodu ali pa v trgovino gre ali pa kaj zim. Sem samo ponudila vizitko, kjer so bili vsi podatki in rekla, če vas zanima, se oglasite. In ogromno je bilo tega, meni je brnel ves čas telefon, takrat še nismo imeli mobijev, ampak sem imela doma telefon z kasetko, ki mi je posnel, recimo stacionaren telefon, ki mi je posnel, če me kdo kliče, kjero uro, pustil številko telefonsko in tako naprej, tako da je to vse funkcioniralo. Manekensko šolo so se pa javili različni. V glavnem, veliko jih je mam pripeljalo svoje hčere ali pa svoje sinove, ki so grozno forsirale otroke, ki so bili neprimerni. Mislim, že takrat se je videla, da je ambicija samo mame ali pa očeta, da bi otrok nekaj naredil. In sem imela, da se nisem pregovarjala, sem imela tako klop, Janez Meglič je bil tudi z menoj. To je priznani baletni plesalec. Zelo priznani baletnik, z njim sva tudi napisala ABC manekena. Od njega sem tudi povzela od sebe par baletnih poz in prevzela sem takrat, da sem v ABC manekena prenesla vse to, kar je to zelo fajn, gracioznost. In ko so prišli, ko smo naredili audicijo, so prišli do naju in še od Centra sodobno oblačenje so bili z nami in sem imela samo začrtano 1,180 m za dečke ali pa za fante. Aha, to se pravi višina. In 1,150 m višine za deklice. In ko so prišle, ime, priimek, smo se prijetno pogovarjali in se enkrat, če stopi tja, smo jih seveda brez petk, ko so vse prišli s petkam, pa so imeli 1,50 m recimo, kar se je že takoj videli, in brez petk, in smo se zelo lepo poslovili od njih, zelo prijazno se zahvalili, da so prišli in da jih bomo obvestili po pošti. Tako smo imeli. To se pravi, višina je bila kar pomembna, se pravi, fantje 1,80 m, dekleta pa, koliko sva rekla? 1,75 m. 75, aha.
Zanima me tudi, koliko generacij manekenov si usposobila v dolgoletni karieri. Glede na to, da Predno sem imela, nadaljuva s pogovorom. Ja. ja, glede na to, da sem imela spomladi in jeseni manekensko šolo, da je trajala 4 mesece, mesece, ni to malo, sem jih res, če lahko kratko z eno besedo rečem, so prišli izpiljeni manekeni v fotomodeli ven. Naučili smo jih poziranja, lepe hoje, ritmike, klasičnega baleta, potem make-upiranja, urejanja. Imeli smo tudi kreatorje, ki so imeli predmet, kako se oblačiti, katere barve grejo skupaj, katere modeli grejo skupaj, katere barve, kateri izdelki, a je tanjši material, a je debelejši, po kvaliteti grejo. In to vse je nekdo mogel obvladati, ni bila samo ena hoja po pisti, kako roko držiš. Ogromno splošnega znanja. Ja, kar so rabile. Tako. Bila si mentorica številnim manekenom in manekenkam in si predano jih vodila lepo število let. Kljub izjemnemu angažmaju v tej šoli si še vedno nastopala na modnih revijah, kaj ne? Ja, jaz sem bila kar aktivna skozi. To se pravi, od leta 65 in nadalje, najbogatejša leta, če tako rečem, so bila po 60. letu, 70., 80. leta res izredno. Imeli smo sejme mode po celi Jugoslaviji, sejme mode v Avstriji, sejme mode v Italiji, tako da sem bila in v Rimu in v Milano in tako. In tudi veliko sejmov mode v Sloveniji. No, ni bil samo en sejem mode, ja. Je bil tudi kranjski sejem, pa je bil recimo v Laškem moda cvetje in ne vem, je bil cvetja in lepote ali cvetja in piva, ker je bil v Sarajevu, je bil pa, se dobro spomnim, sejem cvetja in lepote. Po celih teh sejmih je bilo izredno veliko dela. To, če sem jaz šla na en sejem, je izgledala tako. S seboj sem prinesla en kup modnih dodatkov, 2 kovčka, kot da grem na dolgo potovanje. Prišla na ta sejem, se najprej hitro pogledala, kje vse nastopam, ker sem v enem dnevu na 5 štantih nastopala, si pogledala in vse lepo prosila, če lahko tretji izhod imam ali pa 4., sem si malo zračunala, da ko sem imela recimo tam 3. izhod, sem zdaj slišala na 2. štantu glasbo, tam sem mogla hitro pohiteti, ker imam 3. model, da se preoblečem. Res je bilo. Takrat so bili, glede na to, da smo imeli manekensko šolo, sem kasneje, kar je pa zelo bistveno, Zdravko, da ti zdaj povem, smo, ker na Centru za sodobno oblačenje manekeni, ki so se profesionalno s tem ukvarjali, niso imeli zavarovanja, da bi jim tekla delovna doba. Jaz sem takrat imela v Zagrebu to urejeno, sem bila soustanovitelj Društva modnih delavcev. In smo preko sindikatov, preko vsega tega, smo dobili svoje prostore, napisali statut, uredili vse in smo tako začeli sami naprej, že v teku sejma in tako naprej, imeti tele sklope modnih revij. Imeli smo tudi Lady School, ker smo naučili deklice, da niso bile samo manekenke, ampak da so recimo za službo rabile, ker so bile že menedžerke ali pa podjetnice, da so znale komunicirati z ljudmi, da so se znale oblačiti, da to je bilo čisto ločeno. Se pravi, tudi lepega obnašanja. Poglej, Zorica, 70. in 80. leta prejšnjega stoletja, mislim, da oba ugotavljava to, so bila za manekenstvo zlata leta. Bilo je, kot si že povedala, veliko modnih revij, ne le doma, marveč tudi v tujini. Povedala si nam, da ste praktično nastopali ne samo po Sloveniji, praktično po vsem svetu. Pa me zanima, kako vas je sprejemala publika?
Enako kot zunaj, tudi doma. Tudi doma. Ja, zelo Z lepo. aplavzi, recimo. Recimo v Beogradu sem jaz doživela, Ja. da so prvič po imenih imenovali manekene. Seveda moje ime je sicer zelo dolg. Zorica. Ne, Zora, Zora. Ana Marija. Aha, tako si uradno. Sem jaz to vse skrajšala. Sem, ko pride nekdo pokliče Zora, Ana Marija, se jih že 10 ozre, pride to do mojega ušesa. Ja. In tako da so mi prijatelji in znanci in v svetu mode, v svetu glasbe klicali Zo. A, In to Zo. so me- Zo in je bilo. Poglej, Zorica, v 70 letih prejšnjega stoletja smo na televiziji Ljubljana spremljali zelo priljubljeno televizijsko oddajo Moda za vas. Oddaja je bila navdihujoča, polna modnih novosti slovenskih tekstilnih tovarn. Manekenke in manekeni ste v oddaji dali poseben čar. Oddaja je vodila Milanka Bocon, vrhunska slovenska televizijska voditeljica, ki je občudovala vsa Slovenija in nekdanja juga. Kako se spominjaš teh časov, snemanj in oddaj in pa seveda karizmatične Milanke Bocon, ki jo nikakor ne moremo pozabiti? Milanka je bila izredno ena klasična lepota. Res, jaz jo lahko primerjam, bila je ljubka, bila je lepa, bila je prijetna, mi da so bile dobre prijateljici, smo se tudi privatno družili, se dobivali in tudi na kavici, na kakšnih žurkah smo takrat rekli, ali pa v petkih v Platani, v Zvezdi in tako naprej, se družili tudi veliko. In jaz bi lahko rekla za Milanko, da je bila svetovna. Svetovna. Res. Govorila je perfektno 2 tuje jezika. Na filozofski fakulteti je doštudirala angleščino in francoščino in kasneje še italijanščino, se pravi 3 tuje jezike perfektno. Znano pa je, da včasih ljudje niso govorili toliko tujih jezikov, zato je Milanka tudi dominirala vedno na slovenski popevki. Takrat je bil festival Slovenska popevka še mednaroden. Ja, To lep. morava povedati. Skratka, imaš lepe spomine na Milanko. Lepa in tudi na Modo za vas, No, še ki je o Modi bila za vas vsako povejva še kaj. soboto. Kje ste pa snemali Modo za vas? Posod po celi Sloveniji, Aha. v glavnem pa potem še v studiu na RTV Ljubljana. In to je bilo na prvem programu, in sicer v soboto je bila oddaja, ki je bila približno pol ure dolga, z oblačili ne samo slovenskimi tovarnami, tudi jugoslovanskimi tovarnami, in z oblačili in tudi z krasno podlago glasbe. Milanka je vmes imela pač ta komentar, malo opisala obleke, od kod so, in tudi potem se je ta oddaja snemala tako, da se je snemala po kosih in v montaži so potem to naredili. Še nekaj bi rada dodala, prosim. kot Moda za vas se je potem ponavljala vsako nedeljo in to je trajalo leta in leta. Od 70. leta, mislim, da še pred 70. letom, potem do 80. In leta. ta televizijska oddaja, to lepo povejva, Ja. mlajšim gledalkam in gledalcem je pravzaprav bila že v barvah. Mi smo v 70. letih gledali recimo Ja. televizijske napovedovalke v barvah in pa tudi Modo za vas. To je bila tudi že barvna televizijska oddaja. Seveda, kdo je imel barvni televizor? Ja. Ja. Mi smo imeli zelo kmalu televizor, takrat je bil še črno-bel televizor in se spomnim, lahko eno anekdotico povem, ki je dosti simpatična. Da je moj oče iz inozemstva prinesel eno tako steklo. In to steklo je bilo zgoraj modro, Aha. v sredini tako oranžno-rjavo, spodaj pa zeleno. In je prinesel prav svečano, smo še mehen otrok, in rekel, zdaj imamo pa barvni televizor. In Zelo zanimivo. postavil pred ekran. Ja. Zelo lepi spomini. Poglej, draga Zorica, svet pozna številne modne kreatorje,
Če omenim le znamenito modno kreatorko Coco Chanel in modnega kreatorja Christiana Diorja, oba svetovnega slovesa, je imela Slovenija Ivana Debevca, slovenskega Diorja. Kako se spominjaš sodelovanja s slavnim slovenskim modnim kreatorjem, gospodom Debevcem? Ja, to so bila 70. leta. Lepa leta, zanimiva leta, to lepo veva. No, pa dejva. Pa dejva. Zelo zanimiva leta, zaradi tega, ker se je kar naenkrat pojavil en krojaček, hlaček, smo ga mi klicali, mojster Debevc iz Mengša. Aha. V Kamniku je imel en svoj butik in naenkrat dobim jaz telefon. Je bil to prvi butik v Sloveniji? Ne. So že bili butiki? Je bil prvi. Aha, pa butik Krik, to so znane kreatorke imele. Ja, zanimivo, da vemo. Že predtem. Hvala. In Ivan, na drugi strani Ivan. Ja, kjer Ivan? Ivan. Ja, Ivan Debevc, ja, ker Ivan Debevc, so menga ne poznam. Pa je rekel, Ivan, mene kličejo slovenski Dior. Lepo, sem rekel, gospod, kaj bi pa želeli? Ja, a se lahko midva dobiva, par stvari bi vas vprašal. No, in sva se dobila, pokazujem modele, ki so bili zanimivi in, kako bi rekla, bolj v stilu teatrski. Res. Tako je imel. On je imel nekaj tako... A je živel za gledališča potem tudi? Ne. On je živel za sebe. On nikoli ni želel nič prodati, čeprav je v butiku prodajal nekaj. Imel je velike gumbe, velike ovratnike, široke rokave, vse do tal. Tako da sem se začudila in potem smo rekli Ivanu, takrat je bil tudi Rok Lasen z menoj, ker so bile en tandem, pa Marko Rakušček, sva bila tandem v modi. In Rok je pa že zanga modne revije nosil in sem rekla Roku, a bi bilo možno njega mehen nagovor, da bi mičken drugač kreiral, se pa bi bilo lušno, pa bi jaz zanga nosila. So bolj tako, zelo čarovnic, sem rekla. In kako ste gospoda Debevca pregovorili? Gospoda Debevca smo rekli, pokazali in res je imel potem ene zanimive svoje vrstne, res je bil en slovenski Dior, res zanimive modele, tudi ni več izbiral težkega blaga, ampak bolj lahke tkanine, da so bile malo frfutajoče. In takrat sem rekla, na Bledu smo imeli, Janko Robert je bil tudi z nami, s svojim ansamblom, on je pel vmes, smo imeli te modne revije na Bledu z mojstrom Debevcem, z Ivanom. In sem jaz rekla, veš kaj, to so taki modeli, dajmo njemu pa narediti mode šov. In vse je bilo na plesni korak, vse je bilo tako dosti zanimivo, no. Nekaj teh slik sem ti tudi dala. Seveda. Tako da so zelo prisrčne, no. Ljudje so bili navdušeni, ker ni bila zaspana modna revija. In pasalo je. On je imel ene take indijanske kikalice, pa tako res tiste navezice usnjene. Skratka, je bil poseben in je res bil slovenski Dior. Poglej, Zorica, želim, da greva zdaj naprej, da spregovoriva še o tvojih kolegicah manekenkah in kolegih manekenih. V tvojem času so nastopale znane manekenke, izjemne lepotice, to pa kar moram omeniti. Teh deklet se tudi še malo spomnim, kot najstnik sem jih izjemno občudoval. Recimo, če omenim gospe Nataša Košir, Saša Zajc, obe gospe sta bile lepotici, kakor vem, potem Anka Senčar, Nataša Polič, Nina Gazibara in številne druge. Med manekeni sta pa še posebej izstopala Marko Rakušček, ki si ga že omenila, in pa seveda Rok Lasen. Zanima me pa naslednje, je bilo med vami, to pa je zanimivo vprašanje, kaj rivalstva, kaj ljubosumja, kako ste se manekeni med seboj razumeli? Jaz tega nisem nikoli čutila. Ja. Čutila pa sem, da imam eno avtoriteto
nad njimi ali pa okrog njih, ampak nikoli ni bilo v meni tega, da bi imela več vrednost nad njimi. Zelo smo bili prijatelji, vedno smo skupaj hodili, tudi s pevci, jaz nimam prijatelje samo v modi, ampak tudi med pevci, med gledališčniki, med filmskimi igralci in tako naprej. Skratka, ni bilo rivalstva. Je bilo pa rivalstvo med ostalimi manekeni. Nikoli ne bom pozabila, če smem omeniti, Nina Gazibara je hodila k meni v manekensko šolo. Pač prej je delovala kot fotomodelka, je bila majčkeno manjša, ampak to nič hudega ni bilo. Je bila izredno fotogenična in jaz sem njo veliko gracioznosti naučila. In Nina je imela mene silno rada. Lepo. In mi je en dan rekla, ko smo imeli modno revijo, Zorica, veš, ena Dena ali Meta, ne vem kdo že, ker je to vrsto let nazaj, me želi iz piste dol vršt. Sem ga, kako se to ne more prijeti pa dol vršt. Med odmorom, ko je bil ansambel ali pa kakšen pevec je imel svoj nastop, je rekla, tako je šla me, pa je z bokom malo mignila, pa sem skoraj dol padla. No, sem rekla, bom pa tako naredila, bo z mano v paru hodila. In od takrat je vedno v paru z mano hodila, ja, da ni imela teh incidentov. In pogaj sem vprašala, ko smo imeli konc modne revije, kdo je Nini nagajal, tišina, noben ni rekel. Sem ga, to pa ni iskreno, povejte, kdo je šalo delal na njen račun. Spet nič, se potem sem zvedla, ker mi je Nina rekla, Mina pa odzadi, prosila me, da ne bi rekla, ker se je tako bala. Ona je bila en tak ljubek otroček še takrat, preplašen. Ona je mislila, če bo komu kaj rekla, pa ne bo več delala. No, potem pa je dobila to samozavest, začela v Zagrebu tudi snemati in tako naprej. Tudi zunaj so šli ven snemati kakšne stvari, pletenine ali pa s kopalkami, imela izredno lepo postavo. Tako da, ko je dobila to samozavest, je potem nehala biti preplašena. Skratka, si veliko pomagala, ampak poglej, Zorica. Moram pa povedati, ja, prosim, da ima Nina Gazibara tudi precej intervjujev in še enkrat, lepa, hvala Nina, ker me vedno omenja kot svojo mentorko in res ima same superlativa v meni. Ampak poglej, Zorica, znano pa je, da si veliko nastopala in sodelovala z manekenom Rokom Lasanom. Tule se pa kar moram ustaviti. Tudi spomnim se teh vajinih prizorov, modnih revij, tudi oddaje, kot smo jo omenjali, Moda za vas, da ne omenjam revijalni tisk. Poglej, bila sta izjemen manekenski tandem. Kaj lahko poveš o vajinem sodelovanju? Ja, Roka sem jaz poznala v bistvu... A bi lahko pokazala, mogoče imaš kakšno fotografijo? A lahko ostaram? Ja, prosim lepo, jaz bom zelo vesel, če vidimo Roka Lasana tudi. No, malo po sebi hodim, kar ni lepo. To so te fotografije z Rokom Lasanom, pa se jih imam še veliko, ampak imam cel kovček, pa nisem mogla pač prinesti. Skratka, tega tiska je ogromno. Povej še malo o vajinem sodelovanju. Ja, z Rokom so veliko sodelovala, ko me je spoznal z gospodom Debevcem. In so bila na modnih revijah, na sejmih tudi, sejem moda. Je hodil v tvojo šolo tudi manekensko? Ne, on nikoli ni bil maneken. On je bil izreden dober fotomodel. Ampak kasneje, in je bil tudi zelo talentiran, njega je moda silno zanimala. Bil je zelo talentiran in je zelo hitro dojel levo, desno, k meni hodil mal škilt na te manekenske tečaje. Kasneje smo ustanovila Društvo modnih delavcev in tako je bilo potem sodelovanje zelo hitro. Samo dogovorila sva se pred izhodom, kdo gre levo, kdo gre desno, kje se počakava, kje se križava, kje musko bova imela. Veliko sva skupaj nastopala, enako z Marko Rakoščkom, ki je bil pa res izreden talent v manekenstvu.
Kaj pa gospod Rakušček pa je hodil v tvojo šolo? Ne, gospod Rakušček se je pa že ukvarjal z manekenstvom. Aha, Ko on sem je jaz prišel prišla. je na tujem se šolal potem za manekena. Šolanje je bilo moje vse skozi prakso. V Rimu, v Italiji sem nosila prve modne revije skozi prakso. V Beogradu so mi celo priznanje dali, škoda, ker nisem s seboj prinesla diplomi. Zorica, se bova videla še prihodnji teden v drugem delu. Dobro. Jaz bi tako rekel, jaz bi se ti lepo zahvalil za res izjemno zanimiv in prijeten pogovor. Konec že. Ja, vse lepe stvari hitro minejo. Samo mi dva se vidiva tudi prihodnji teden. In želim, da prideš tudi prihodnji teden med nas. In za danes se ti lepo zahvalim in te prisrčno pozdravljam. Nasvidenje. Hvala lepa tudi spoštovani publiki, če jih je to zanimalo. Še enkrat hvala lepa. Prosim. Spoštovano televizijsko občinstvo, tako smo končali prvi del pogovora z vrhunsko manekenko Zorico Pesek. Ponovno vas povabim k spremljanju drugega dela danes teden ob enakem času. Lepo vas pozdravljam.